prasec pokvarjeni. Boš delal, ha? Dobro, te bom pa Ivo ti nesel na popravilo. Pol boš pa videl. Daj, delaj. Butlet plastičen kitajski. Žuža! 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 Kaj je? Hitro pride. Kaj je, govori? Katastrofa! Kaj se je zgodilo, o Jezus? Ja. Vidijo kaj narobe? Ne, hujše. Kaj? Danilec je crkno. O Jezus, hitro! Kaj? Pokličimo rešilca. Ja. Najboljši helikopter, ker to je urgentna situacija. Kako dolgo si že brez? Joj, Žuža, daj no. Ne zajebavljaj. To je resna stvar. Se pa dobro držiš, Beno. Halo? Pridite hitro, prosim, moj mož je v krizi. Dobro, Žuža, nekaj že, no. Raje mi pomagaj. Ja, mogoče so samo baterije šle? Ne, niso, ko sem jih glih kar menil. Ja, pa ne vem, Beno, kako ti naj pomagam. Jaz grem še malo v poslu. Kako lahko greš v taki situaciji spat? Ja, pa boš z roko menjavo, kaj zdaj? Ko si je malo nora. Vsakič naj z kavča vstanem. Joj. Moram si enega patriota vzeti za pomiritev. A, Beno, včeraj si mi obljubil, da ne boš več tako zgodaj zjutraj začel piti. Ja, no, dobro, Žuža, veš, to je zdaj malo drugače, ne? Ja, veš, kaki stres je to za mene? Ja, ka, no, eni jemljajo Pronzak, drugi kakšne zelišča, pa to, eni masažice, eni si celo mumila v nos šprickajo. Ja, pa psihiatra imajo. Jaz imam pa pač mojega patriota. Ne, patriotček moj mali. Jaz mu vedno vse povem in zaupam, on pa mene vedno razume in mi verjame. Pol ti naj pa še on programe menjava. Spat grem in ne budi me več. Gre. Ja, no. Saj, če jih malo več spijem, niti ne robim televizora. Imam taki program v glavi, da ga te trga. Ne? Ja, ga pa. To prvi je zjutraj, ki te zbudi, ko bi še spal, se glasno sveti. Pozno po noči ti spat lepo spi, v posteli svoji delovali za 3. To na dopustu za pošto skrbi. Ti rože zaliva prebajske stvari, to ti posodi jaček ali pa. Vse si ga vrnil, ko ga ni bilo doma. Lepo je biti sonce, saj nič ne boli. Prijazen je pozdrav in začajo se stvari. Lepo je biti sosed, lepo je biti ti. Ko si težava, da si pravi ti. Lepo je biti sosed, to sploh ni greh. Imejmo se radi skoz sonce in smeh. Lepo je biti sosed, to sploh ni greh. Imejmo se radi skoz sonce in smeh. Lepo je biti sosed. Lepo je biti sosed. Kam te greš? Pa tu vodi, pa noter. Sem ti rekel, tu vodi.
Ne štoraj, Beno, ker te bo streslo. Prosim te lepo, no. Kaj me te tu not ima strest? Veš, koliko napetosti je tu not? Nič. Ja. Si videl, Muce, ker si tako občutljiv, razumeš? Ne si to lepo k Ivotu, pa ti bo on popravil. Ni šans. Zadnjič sem mu nesel popraviti najni priročni ergonomsko oblikovani vžigalnik. A veš, kaj mi je naredil? Farcek je ven... No, sem ven ga vzel, pa mi neke šipice okrog na moto. Glej to, mislim, kaj tečeš. Veš, Beno, daj, ne smradi. Pri tem pri zajtrku jaz jem. Ja, pa saj si že vgriznila. Nisem še pogoltnila. Daj, nekaj je. Žuža, že celi dan isti program gledam. Pa uporablja črnogorskega daljinca. Koliko ti to je? Beno, dolga palca. Ti lepo sediš na kavču, pa s to palco preklaplaš, razumeš? Daj, no. Žužika moja, ko mi ne bi, prosim, prišla preklopiti na športni kanal? Ja, zigar, ja. Kaj sem jaz mogoče tvoja sužnja? Ja, ne bi bilo slabo, ne? Daj no, prosim te, Žužika, da ne bom zdaj jaz vstajal. Beno, nikar si ne domišlja, da ti bom jaz preklapljala kanale. Žužika, draga moja mala Žužika, jazbec, moj mali zlati kosmati. Zdaj, ko si že pri hladilniki, ne, ko mi lahko enega patriota vzemeš, prosim. Okej. In pol mi ga sem prineseš, in ko boš že enkrat tu, samo preklopiš na športni kanal, pa je, ne? Ne fantaziraj, Beno. Nič ne fantaziram. Ko se mogoče ne spomniš? Na poroki si mi rekla, da boš mi stala ob strani v dobrem in slabem. Pa bi mirno lahko rekla samo v slabem, bi bilo čisto dovolj. Baba. Beno! Ja. Beno! Beno! Ja, Katastrofa je! Kaj se je, Lidi, kaj zgodilo? Ne hujše, pomivalni stroj ne dela. Jezus, zaradi tega tako delaš? Lepo te, prosim. Boš pač na roke prala, ne? Na roke bom prala. Veš ti, kaj jaz se delam v tej hiši? In zdaj te jaz vprašam, kaj, naprimer, ti sploh delaš v tej hiši? Jaz, na primer, Ja. perem posodo v pomivalnem stroju, na primer. Ja, super, no. Zdaj pa niti tega ne boš več delala. Daj, prosim te, no. Pokliči lepo Ivoja, pa bo on popravil, pa je. Ni šans, Beno, zanič se mi je fen pokvaril, pa sem mu ga dala za popraviti, zdaj pa samo hladno piha. Ja, no, dobro, pa za poletje je to čisto vrede. Zrihtaj to, prosim, Beno, ker jaz na roke ne mislim prat. Si bom čisto celi lak uničila. Čakaj malo, ko boš servis poklicala? Ne, ti boš to zrihtal, zato pa imam jaz moškega pri hiši. Se si neki det, ne? Kaj ti jaz vem? Poslušaj, jaz se moram iti urediti, zato ker pol šibam. Tako da zrihtaj to do večera, me ne zanima kak, pa to posodo, ki je not v pomivalnem stroju, pa operi, veš? Jo, ziher, jo. Ko sem mogoče jaz, kak je tvoj sužen, ali ka? Brez veze sem se šla ženit. Beno, posoda. In the Hawaiian language means forbidden. If an animal
Zdaj pa še to. Caramba! Kdo ste vi? Kdo ste vi? Hola, muchacho. Speedy Rodriguez, Hacienda 8, Gorni Rodriguez, Mexico. A iz Mehike? Sí, señor. Da ste? Sí, señor. Kaj pa potem delate tukaj? Oprosti, tric, dela lepo prosim, jaz sem izvedel počitek, dela utrujeno telo, karamba, ker je mene moja babica dala na tanker, dela narobe, karamba, ker bi jaz moral iti na tanker, dela Grandos ladja, dela Deutschland, ker bom jaz tam postal Grandos zvezda, ker bom igral za Pesos, veš. A ja, Si. ja, še dobro, da govorite slovensko. Ker me sedite se. Senor, Ja. no problemos, Ja. karamba, veš, ker sem jaz že igral na ulici za Pesos, karamba, pa sem še hodil v tučaj dela slovenščina, ker ja drugače nastopam dela amigos otrocos, muchos, karamba, dela non-stop, veš. Samo jaz bi zdaj moral iti dela Deutschland, karamba, kaj ti meni lahko kak pomagaš. Dela lepo prosim, ker glasba je Grandos tradicijo, dela naša familija, veš. Pa jaz tam igral, da najde menadžer na ulica, pa si ti Grandos zvezda. Speedy, igram za vas, karamba, pojem na ves Ne, glas. ne, več raz, lepo prosim, se pojete lepo, zelo. Samo ne zdaj, pa ne tukaj. Lepo vas prosim. Karamba, veš kaj? Zdaj sem se pa spomnil. Joj, kaj če pride policijo por emigrantos, karamba, ker jaz nimam vizus, pa nimam dokumentos, pa nimam nič, karamba, pa oni mene zaprejo v zapor dela Alcatraz. To pomeni, da ste vi emigrant. Sí, señor, to je tradicijo dela naša familija, karamba, emigrantos. Če ti greš dela svet, si emigrantos, grandos. Jaz bom zdaj šel dela Deutschland, karamba, pa bom tam poročil mučačita dela blondinos, pa bom jaz dobil vizos, pa no problemos, pa bom jaz potem dela Grandos zvezda estrados. Ne, samo vi zdaj ne bi smeli biti tukaj, veste, to ne, pri nas je prepovedano skrivati ubežnike. No problemos, karamba, mučačo. Pa če bi ti meni pomagal, veš, dela prijatelj, pomoč, karamba, pa bi jaz potem, ko bom Grandos zvezda dela Deutschland, pa bi jaz potem tebi poslal platos dela Los Tlačenkos, pa z moja nova pesem, karamba. Esmeralda, Ja. que tus ojos, O, ja, la voce la mía, una sol, karamba. Ja, se ne, veste, ja, jaz vas že razumem, samo to bi vam pa težko pomagal, če ste brez papirjev. Stric, karamba, jaz vse narediti, samo da ti meni pomagaš, dela prijatelj, da jaz pridem dela Deutschland, karamba, dela lepo prosim. Ne vem. Ivo! Jaz sem, Belo, Ivo! sosed. Karamba. Ja, skrite se, tako kot me. Samo bodite, lepo vas prosim. No problemo, senor, No, no Ja, Beno, Prosim, da pomagaš. Pomagaj mi, kolega. Se bom. Ta babji termit, žuža, mi bo živce požrla, ko termit za živce je. Ja, Beno, pomiri se. Zakaj gre? Zakaj gre? Ja. Prisilila me je, ko moram posodo prati. Ja. Poglej ti lepe roke, ko jih je Bog ustvaril samo za patriota držati. Zdaj pa z njimi moram tiste pomije dol z posode čohati. Ja, saj za Potoke. patriota pa ste, saj kako, nimate pravnega stroja. Figo, nimamo ga, crkno je.
Ivo, pa moj Davinci je tudi crknil. Beno, pa prinesi v popravilo, ja, pa kaj, samo ne zdaj, ne ti bom vse ti bom popravil, ja seveda, Beno, ja kaj ne se, ja. Ti si mi tako pomočil, tako sem vesel, za ko mi bom mogel samo Ivo, Ja, tako da ga boš popravil, tako da bo vrede delal, vrede? kaj misliš, zdaj sem tam vrede? Nič, dobro, nema veze. Joj, Ivo, pomagaj mi, prosim, to je najslabši dan v mojem življenju. Beno, prosim te, pomislite. Poleg tistega dneva, ko sem se poročil tistim, ko mislim, da sem jaz njeni sušen ali kako. Ja, pa mi jo, Beno, ne sedi tukaj, prosim. Zakaj meni je sve fajn mehko? Ja, Beko, ja, je tudi spodaj živ organizem, zato je mehko. Zdaj pa še to, ko si... Celi dan me že šraufa, pa me razgovarjal. Imaš tudi mehko. Potem bo pa boljše, da ostaneš. Beno, ne, prosim te. Joj, zakaj? Ja, zato, ker ne bi bilo lepo, da bi spuščal vetrove naravnost našemu Meksikancu v obraz. Kaj se ono? Emigrant, caramba. Hola, muchacho. Ja, vre. Beno, Ivo, ja, vre. Caramba. Ivo, ko Meksikanca imaš? ja. Ko on je en imigrant? Ja, kaj pa naj dela, če je migrant? Stric, Beno, nisem jaz emigrantos de la krtak, caramba, jaz sem emigrantos de la alegrios, veselje, caramba, de la muticos. Mexico, Mexico. Samo to. Kaj si ono? Samo ne si Petja. Kaj si... Tiho. Dobro. Ivo, Kaj? Ivo, zaprljeno je bojo. Ja! Kaj naj zdaj? Beno, v Nemčijo bi rad, v Nemčijo. Ole, Bella Deutschland. Ja, ko bo pa delal? Ja, kaj, jaz vem, kaj, kar naenkrat se je pojavil, Beno. Ko bo nisem ti rekel. Drži se. Bom tiho, veš, ker jaz ne hočem iti k moji babici hvaniti nazaj, caramba. Ja, dobro, vrije. Tak, zdaj si pa drži malo. Viš, ko dol pada. Ko ste ono? Ivo, kaj boš naredil? Ja, kaj naj zdaj? Beno, pomagaj mi. Veš kaj, stric, caramba, jaz tebi vse narediti. Jaz tebi vse narediti, ker moj dedek Rodriguez, on je de la haciendos, caramba, bil služabnik de la grandos haciendos, pa je to tradicijo de la naša familijos, pa sem jaz tebi tudi lahko služabnik de la familijos, caramba, de la haciendos, če ti meni pomagaš de la Deutschland. Vrije. Ivo, ko posodo znaš pomivati? Caramba, de la desna pa de la leva roka naenkrat, caramba, Odlično. no problemo. Ivo, ni problema, ga bom jaz že zrihtal. A ti? Seveda, kaj ti češ? No problem... No problemos. To, ja. Prije, zdaj, fajn z mano, Deutschland, Beno bo Beno. tebi pomagati. Pa to, ne? No problema, Ja, pridi, greva zdaj. Ja, Beno, kam ga zdaj pelješ? V lepšo prihodnost. Mučačito, Muchachito, caramba. jaz, mučačo, ja, caramba. de la Brgo. Vidiš, kaj se že razumela. Mučačo de la Brgo z Beno tebi help, ja? Ho, no Ja, problemos, kaj ti češ, zdaj pa, kom? Ja, Ja, bom tiho. tiho. Speedy González, caramba, veš. Kdo? Emigrantos, Lepo. policios, caramba. Ja. Kdo? No, Ko sta tiho, dva? ne. Ja, naj bo tiho, nekaj Speedy, to je miš. Speedy González je miš, glodalec, miš. Ja, dobro, vem, kdo je Speedy González. Najhitrejši miš v Meksiki. Andrej, Iva! Caramba. Ja, Adiós. to se bo dobro končalo. Ne. Bo. Doj, Speedy. Caramba. Ja, karamba. Preklopi na en športni kanal. Sí, señor, no problemos. Ja, kaj ti češ. Gracias. Ne, tega, enega drugega. Sí, señor, no problemos. Gracias. Pa ko si to preklopil? Mehiško prvo ligo.
saj sem da ja videl. Naš fuzbal vklopi. Si, senor. Gracias. Ja, dobro, nikaj, to. Nikaj hvaliti. Vrej si ti, veš? No problemo, senores. Ja, daj no, pirček mi, daj, kaj čakaš? No problemo, senores. Ja. No, strkovino, desna pa leva noga, karamba. To moram potem umiti. Ja, dobro bova pol. Spiri, zdaj me pa malo zmasiraj. Pa take. Masažos? Masažos, No problemo, señores. Los técnicos cactus de la México. Kaj? Momentos. Esto es grandes tradiciones de la naša familias. Nor. De la cactus, caramba. Jo, to. Pobros? Ja, to mi delaj, Spidi. Has, ja, nor. Ven, Caramba. Jo, Señora. Spidi, to mi delaj. kdo je to? Ja, to je najn služabnik, Spidi, veš? Pidi Rodríguez, Hacienda 8. Ja, on hoče v Nemčijo iti, da bo tam brenkano kitaro, pa pel, pa velika zvezda, pa take, pa saj veš kake. Señor, jaz bom grande zvezda de la Deutschland, es caramba. Ja, dobro, no, zdaj pa vtihni, pa preklopi na A-kanal. No problemo, señores. Ja. Vena, zakaj pa dela se to za tebe? Gracias. Nič takega, jaz mu samo pomagam, veš. Ja, dokler ne bo šel v Nemčijo, da ima kaj za delati. Ja, to. In kaj, prva boš ti spravil v Nemčijo? Kak pa, kaj ga misliš švercati mogoče? Bi rad šel v zapor, veš, da tam nima patriota? Dobro, čakaj malo. Ko tam ni patriota. Ne, ni. Kaj si pa ti mislil? Ja, da je patriot vse povsod. Ja, Beno, mislim, Teleban. Afganistan, caramba. In, kaj si ga že se naučil? Nič. On je mene naučil. Probaj to. Kaj je to? Mojitos, muchacha, caramba. To je pijačos de la koktajlos, caramba. Moja babica pa moj dedek Rodríguez, ona dva njega pijeta. Pa veš, kdo se njega pije? Predsednik de la Amerika, de la Novitetos, Baraka Mama. Vidiš, poskusi. Mucho dobro. Dobro je. Je, ne? Vre, Spire, zdaj pa malo zmasiraj senjorito Žužito. Señores, samo veš kaj? Ja. Moj dedek Rodríguez reče, če se ona sleče de la Perilos, caramba. Potem je to lažje, veš? Kaj ga ti misliš do Nemčije spraviti? Žužika, imam eno super idejo. Poslušaj. Zdaj popoldne bom šel v lovsko kočo, pa si sposodil en kožuh od medveda, ne? Pol pa njega lepo v medveda oblečem, pa ga v gost spustim, ne? Zato ga medvedi itak ne rabijo vize, pa posluša pa tega sranja, ne? In pol, ja, vredi bo, nič se ne sekiraj. In pol lepo naj po gozdi v Nemčijo pride. Kaj praviš? Kaj pa če sreča kakega pravega medveda, pa ga ta zamenja za medvedjo samico? Dobro, čakaj. Pol bo pač zobe stisno, ne? Pa bo. Pol pa lahko gre naprej. Kak to paše. Dobro, ja, ne? To je Los Técnicos de la Fitness, knjižica de la Mexico, caramba. Mene je že 3-krat. Ja? Kak to? Ja. Pa posodo mi je pomil, pa posesal mi je, pa televizijske programe mi preklapla, pa take. No problemo, caramba. Spine, daj kakšen lepi televizijski program še za Žužo preklopi. No problemo. Gracias. Oh! Ha! Los Novelos, caramba, Mexico. Ha! Ej, Bena, kaj pa če bi še malo ostal? Kaj mora že kar iti? Zakaj pa? Ja, tako, da bi še malo ostal. Se veš, kaj mislim, pa take, pa to, ne? Ne, senjora, jaz moram biti de la Deutschland, caramba, veš? Ker je meni rekel
stric, vrač dela indijanci, dela pisane kure, da je to grandos priložnost, da bom jaz superstar dela Deutschland, pa ker on vse ve, jaz moram iti, pa je stric dela Beno meni to obljubo, pa obljuba dela dolg. Ja, dobro, vrije. Veš kaj, Spidi, jaz se grem zdaj malo vlešt, ne? Karamba. Ja, to, ja. Pol pa ti lepo zmasiraj do konca žužiko, pol pa... Problemos. Ja, pol pa pride malo mene noge umit, pa me pahljat. No problemo, señores, ker si esto, to je grandos tradicijo de la naša familijos. Če ti greš ležat pod kaktus grandos, pa daljavi poje kuža de la kujot, pa ti uživaš. Pa je to grandos počitek de la telo, de la utrujenost, de la živci, karamba, de la vse. Bom jaz prišel potem, veš? Kako si rekel, si rekel. Ja, no problemos, siesta. Ja. O, Spidi, malo bolj levo, prosim, Leva. Karamba. No problemos. Jaz bi se lahko na to navadila. Mucho dobro. Karamba, muchacha. Zelo dobro, ja. Mamica moja imela je krta, kaktusov vrt pa krta. Karamba. Silvika, poglej, kaj tukaj dogaja. Sogodin imajo soba žensko. Ja, to je ta emigrant, o katerem sem ti govoril, no? Ajo, zdelo mi se, da preveč berkemo za soba žensko, ne? Silvika, to ni sobarica. On je... Beno in Žuža ga izkoriščata. Spidi! Karamba, muchacho, señora. Kje pa sta Beno pa Žuža? Senjore, senjora, ona dva izvajata globinski počitek dela utrujeno telo, karamba, ker sem jaz njima pomagal dela dos pahlačos, karamba, pa ona dva zdaj spita dela siestos. 2 uros že spita. Ti pa tu pospravljaš, se nisi njun sužen. No problemo, senjor, ker senjor Beno je meni obljubo, da bo izvedel obljuba dela dolg, pa bo mene odpeljal v Deutschland, karamba, ker jaz bom tam grando zvezda, veš? Lepo govori nemški on. Kaj govori? No, nič ne govori, Silvika, to je čisti primer sužnje lasniškega reda. In ne... Spidi, to ne bo šlo tako. Gremo. Daj mi predpasnik sledi. Iz katera država vi ste? Senjora, Meksiko, Spidi Rodriguez, Hacienda 8. Meksiko? Karamba. Do tu se sliši, kako Beno smrči. Veš kaj, stric, če ti dobiš los tehnikos kaktus masažos, karamba, je to grandos profesionalnost, pa ti potem spiš dela Top Gun, karamba. Kaj? Še masiral ju je? Spidi, zdaj pa resnično. Gremo v Deutschland. V Deutschland, Silvika. Deutschland? Ja, ja. Karamba! Ja, ja. Ola, ole. Ja, ja, Igor, nemško, ja, zelo. Lepo je biti zase. Ne mreš peljati ga z avtobus. Nema papir. Saj mogoče bi ga skril v prostoru za prtljago. Ivan, ne mreš, dobijo te pa v zapor. Ja, Ivan, komu potem jaz kuham paprikaš? Kaj v zaporu ga ne jejo? Ne. Ampak nem skrbi. Jaz ušvercam ga za tebe. Silvika, jaz saj vem, da bi ga švercala, pa... Kaj naj zdaj? Ivan, imam idejo. Kakšno le? Poglej, mi sposodimo si prikolic s cerodo in peljemo ga v Nemčijo. Skrite spodoj. Ja, jo to pa ni tako slaba ideja. Ega. Samo prej lahko napravi čistilno akcijo už. Pa most s sirom, ne, te,
Silvija. Kaj mora vrniti uslug? Mi pomagali mu. Mogoče imaš prav. Benzin ni gratis. Ja, Igan. Dragi gospod Meksikanoš, Deutschland jutri. Ja. Meksiko, Meksiko. No, pridi. Ampak najprej čistilni akcijo, jo? Dobro, Gracia. dobri, Signora. pridi. Gracia. Nembot, pridi. Jaz pokažem ti, kako napravi se paprikaš. Najboljša jed na svet. No problemos. To je tradicija dela naša familija. No, to. Ampak potem pa masaža. Si, senjor, gracias. Ja. Silvika, vidiš, kako je vljuden zelo. Igan. No, to kot to zdaj. No, probaj tu fefaron. No problemos. Silvika bo dobil opekline. No problemos, mucho dobro, caramba. No, vidiš, kako rad ima on to. Grandes tradiciones de la México. Chili, frijol, ventili, caramba. Pa kaj imaš ti, kaki mađaruš za familija? No, señora. No, señora, México. Meksik. Ja, dobro, fino. Zdaj jaz lahko pokažem ti paprikoš, kako dela se to. Najboljši paprikaš, veš, to nem v Mehiko. Sí, señora. Ja, ne. Caramba. Mucho dobro. Caramba, muchos dobros, sí, señora, caramba, de la lepo, prosim. No, vidiš, kako rad ima moj paprikaš. Dom še tebi, Ivon. Ne, Silvika, ne daj, ja meni, njemu daj, no. No, nem veš, kaj zamujaš. Revež je vz dan čistil. Caramba. Grandos potrebos. Kje je? Grandos potrebo, toaletne prostore išče, tu je naravnost pa desno. Muchas gracias, caramba. Naravnost pa desno. Zakaj gre s kitar? Ja, zakaj pa gre spidi s kitaro, ker na grandes potrebos? Caramba, zato ker je potem lažje, veš, če ti igras de la muziko s caramba, pa je boljše za prebalost, pa gre lažje, caramba. Da gre lažje, ja, pa no pravi, da gre lažje. Sem razumela. Kje je moj poslednji Meksikanec? Kakšen tvoj? Moj je. Eno, slišiš kitaro? Slišim. Tam je. Veš kaj, mi vsaj jesti dali mu smo, ja? Vi imeli ga ste za sužnjo. Ja, kaj za sužnjo? Saj bi ga oblekel v medveda, pa ga poslal v Nemčijo. Ja, kaj pa če kaki medved misli, da on medvedka je? Malo bi stisnil zobe, pa bi šel počas nekaj časa naprej. Počasi. A res? Ja. Kje je? Kaj kje je? Oh, señores, caramba. Amigos. Predpasniku. Kaj potem? Nič kaj potem, sem z njim. Ja, kaj pa? Kaj boš nek? Sem z njim. Mi še kopalnica kot spravi. Aha, kdo ga ima za sužnja? Ivan prvi ga našo je. Ja, čakaj, Ivan, meni si ga dal, veš čo? Kaj sem ti ga dal? Ti si ga lepo uporabil in zlorabila ste ga oba. Si obljubil, da mi boš pomagal, ne moj je. Saj si ga pa ja videl moj. Moj je. Nehaj, caramba de la chocolados lambados de la cactus, caramba. Ha!
Signore, signori, ladies and gentlemen, meine Damen und Herren, Speedy, Grandos Superstar Caramba. It was a moonlight night in old Mexico. I walked alone between some old adobe haciendas, and then I heard the plaintive cry of a young Mexican girl. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Hey, señora de cantina, arriba, arriba, Andrés, caramba, amigos. Brač de la Indijanci je rekel, da bom jaz Grando Superstar in jaz bom in imam jaz dovolj de la pomivanje, posoda de la daline, de la masažo, karamba. Ne hočem več, pa grem jaz na policijo, če vi me ne hočete. Kaj pomagali, karamba? Ja, seveda ti bomo pomagali. Te bomo že nekako tisto tvojo Nemčijo spravili. Pa to, ne, Ivan? De la sigurnost. Zelo se opravičujemo, da malo nas je zaneslo. Veste, smo pravkar vstopili v Evropo in se nekako ne znajdemo še s temi novimi ljudskimi pravicami. Pa to, Ja, ker veš, ti ne smeš pogotniti obljuba, da la dolg, mu reče moja babica. Ne, seveda ti bomo pomagali, pa take. Ja, no, Ivan, daj zrihtaj. Zrihtaj, Ivan. Bena, klet bi še lahko pospravil. Zrihtaj, ja, zrihtaj. Jo, aber natürlich, jo. Kaj, karamba? Beno, nič. Ne, nič. Kakšno klet, saj nismo v Avstriji. Klet, ne. Kako klet, gostja mal fuk, mislim, ne, klet, ne. Tvoje delavnico. Ja, v tvojo delavnico zdaj greva, pridi Spide, ne? Kam gremo, karamba? V njegovo delavnico, da se malo zdaj spočiješ, ajči bajči, ne? Čas. Ja, Deutschland bomo pol, morgen, jutros, ne? Šli pa take, veš kaj, po napornem dnevi, da se malo spočiješ. Nepotrebno dela, ne bi jaz. Deutschland, ja. Lepo je biti zofen. No, evo tak, vidiš. Zdaj pa lepo Buenos Aires, ne? Buenas noches, Ja, to smisel, ja. Buenos noches, pa take, ne? Si, senjora, Beno, karamba. Ja, poslušaj, Spidi, zdaj pa lepo ajo pajo, ne? In pol jutri, hop, v Nemčijo. Deutschland, karamba. Deutschland. Gracias. Mala potreba si v Grmovjes. Tam. Karamba, problemo se. Karambe, ja. Dobro, ja. Dobro. Gracias. Nadas. Čos nočas. Buenas noches. Adiós. Nočas, ja. Ti, Beno, a se ti ni zdaj malo potrt? Ne. Veš, zdaj je najbrž še malo zmatran. Pa to, ne? Ja. Boš videl, kako bo jutri veseli, ko bo adios, amigos, pa takes pa to v Deutschland. Govori slovensko, Beno. Ja, pardon, v Deutschland. Ja, papas. Papas, ja. Speedy, sirota, Grandos, sramota, moj ljubi kaktus. Aj. Karamba, Deutschland. Lepo je biti zofen. Paloma! Krastinor, kaj se ti delaš? Tiho, proslavljam, kaj? Kdo dela tak kraval? Ja, ovi Gimpel, neka proslavlja. Ja proslavljam, kaj, gledajte. Tole pogledajte, posto pa vidimo pol tudi tiho. Kostjanor, glej, koliko denarja ima. Kaj si s tem svojim sistemom spet zadev na kakšnem lotu? Kaj še sistem je penis.
tam zunaj pred grmojem sem srečal enega Meksikanarja, ko je uriniral. Kako se no? Spidija je našel. Ja, pa... Ja, pa kaj, a si ga prijavil? Pa kaj ga bom prijavljal? Dal sem ga na vlak za Nemčijo, pa mi je dal 1050. Čakaj malo, kako pa viza pa to? Kakšna viza, saj vse EU, Evropsko skupnost, razumeš, človek. Saj je bil že tu, ne? Se on v redu potuje, kot bi rekel Sarkozy. Bon kolaj! Adios! Tiho, no, zdaj pa. Naravnost pa levo. Jaz se grem zdaj domov. Saj res, Ivo. Kaj je? Juj, kako se te nisem spomnil? Pa ti me tudi nisi nič spomnil, da smo zdaj že vsi mi skupaj člani velike evropske družine. Juj. Kaj jaz morem? Jaz sem tudi pozabil. Pa... Jo, Beno, poglej pa, v odprti prikolici bi ga lahko peljala. Ja, saj to. Kako misliš, da ta Spidi tega ni vedel, kje je? Kaj bo zdaj nek Spidi vedel, da je Slovenija v družini evropskih narodov? Če imaš prav, ja. On je ziher mislil, da je kako slovaško nadaljevanko snema. Igen. Dobro. Kaj se ti zdaj tako smejiš? Beno, a veš, koliko je vrednih tistih 1050 hišnikovih? Ne. Kakšnih 5 evrov? Ovi hišniški gimpel je pa mislil, da je bogati. Kostjano, kaj pa zdaj to? Da, Beno, kako delaš stvarni, no? Ja, kaj ti pa ne dela? To je zato, ker si ti taki knedl. To boli, Žuža, veš? Res? Ja. Upam! Kostjano. Baterija je bila narobe obrnjena. Res? Ja, Igan. Čakaj, da vidim. Ivo! Dela! Ja, dela. Kostjano, Ja. Ivo! Kako si me zdaj osrečil, Ivo! Kostjano! Zdaj pa lahko greva k vam gledat ping-pong. Kriv danes z Meksikancami špilamo. Čakaj, Beno, samo če boš tiho, pa brez pripomb, Silvika ravno veze gobelin v spalnih prostorih. Absolutno. Ja. Kam pa ti? Žuža, glej, veš kaj, glej, zdaj so šla ping-pong gledat, ki bo... A res? Ja, z Meksikancami špilamo. Poslušaj, če ti misliš, da bom jaz tebi pustila, da greš zdaj k Ivo tu gledat... Ivo! Ti si pravi mojster, de... Gledat ping-pong, pošli se pa ma...